Dobro dan, rodovni vrtičkari. Imamo novo pridobitev ekobiološka čistila od Slavka Korošca iz Divače. To so izdelano na Krasu dišave iz mesta nad reko. In kaj vse nam ponuja Korošec? Biodetergent za čiščenje tal. Biodetergent za pranje perila, biodetergent za strojno pomivanje posode, biotekoče milo Jana, biomasažno olje Pika, dišeča sveča Pepi, bio milo Lana pa eterično olje od Sivke. Zdaj bo pa še Nada povedala, kako se veseli teh novih pridobitev v naši rajski deželici. Kako si rekla, da se bo imenovala Slovenija? Sadni raj, ja. Ja, sadni raj. Če pa hočemo imeti rajski sadni vrt, bomo pa začeli uporabljati naravna čistila oziroma naravi prijazna čistila. Je, mogoče je že v Sloveniji, tako da veliko si lahko tudi sami naredimo doma. Če se nam pa ne ljub, mislimo, da vemo, da ne vemo in tako naprej, jih pa lahko kupimo pri Slavku.